Gospe in gospodje, pozdravimo sodelavke in sodelavce, člane filmske ekipe. Z nami so pevec Tristan Belc. Asistent scenografa Anton Špacapan. Vodja gradnje in location manager Emilio Quincy. Snemalec šumov Janka Skočir. Snemalec šumov in snemalec tona Peter Žerovnik. Vodja osvetljave Drago Jarič. Mikroman Igor Iskra. Scenski fotograf David Kaskaj. Asistent D&D Jernej Valenčič. Asistent kamere Marjan Bocevski. Acting coach Tijana Zmajić. Tajnica režije Petra Trampuš-Bocevska. Organizator snemanja Luka Jauh. Kolorist in tudi soproducent Teo Rižnar. Asistentka režije in soproducentka Sandra Žen. Direktor filma in soproducent Rok Sečer. Oblikovalec zvoka Julij Zornik. Montažer Miloš Kalusek. Skladatelj, prejemnik pesme Janez Dovč. Direktor fotografije, prejemnik pesme in soscenarist Mitja Ličer. In igralci Liri Saša Pavlin Stosič. Rita, pripotoval je iz Makedonije, Suad Fazli. Zadnjega upamo, da je morda z nami, ampak nisem prepričan, Veli, Lukas Matija Rosas Uršič. Če je, da bo nočel aplavz na poslednji vsakem primeru. Alek, Jernej Kokovšek. Tudi, seveda niste posobili prejemni pesne za glavno moško vlogo. Milena Katarina Stegnar. Ter soproducentka, soscenaristka in režiserka Sonja Prosenc.
na začetku povejmo, ste dobrodošli tudi vi in vi, da postavite kakšno vprašanje, lahko nam sežete v besedo, samo zakličite. Ho! Kaj se pa jaz ne strinjam, nekaj vam zaprašate, ni problema, kadarkoli. Sonja, pred nekaj dnevi si se vrnila iz Indije, ker je bil film prikazan na festivalu v Mumbaju. Kako je bil sprejet? Film je bil sprejet super. Kar me je kar malo presenetilo, glede na to, da je čist druga kultura. Ogromen festival, ampak moram reči, da sem imela dosti manj treme, sploh neč proti temu danes. Še posebej zato, ker so v dvorani trije režiserji, ki jih zelo cenim z dvema delom, redno na njunih projektih. Zato upam, da bosta blaga v svojem odzivu. Ja, ko si tole že zume omenila, sem pač vprašal in verjetno se tudi publika sprašuje, kateri trije. Jan Cvitkovič, Vlado Škafar, gospod Karpo Godine. V Mumbaju, Sonja, so film označili na en lep način, ki si ga povdarila pred minutami in pravzaprav, kako že gre. Film, ki bo vstopil v vaš um in potem vas preganjal do konca življenja. Ja, to je bilo napisano v eni od kritik, ja. Super. Mitja, kam si se skril? Dobrodošel zraven pogovoru, ki gre zdaj večkrat nazaj pač k nastanku ali nastajanju filma. Vidva sta soscenarista, ki sta ta film snovala. Film je seveda vredno potekal, oziroma prehodil nekaj letno pot od ideje. Mogoče v kratkih besedah orišita, kje sta prišla do te tematike, kako se je potem stvar iz prvotnega projekta prelila v film. Ja, začetna ideja je bil fotografski projekt. So nas zanimali ti otroci ujeti v svojih domovih. No in bolj, ko smo se spuščali v študije tega, bolj smo prišli od tega, da moramo film posneti. Najprej je bil to dokumentarc. In smo šla še globje, smo pa rekla, ne, to mora biti igran film. Torej, tisti projekt se je ukvarjal s krvnim maščevanjem, ampak bolj specifično s otroci, ki so njegove potencijalne žrtve. Kaj je bilo tukaj takega, seveda se je veliko prililo v film, kar je prav otroke izpostavljalo? Neke stvari se poznajo na prvo žogo, recimo nič krivi, ne? Ja, predvsem to. Ja, mogoče nič krivi, pa tudi... jaz sem si težko predstavljala, na kak način fant odraste v moškega, v tej ujetosti, izoliran od svojih vrstnikov in vsega življenja zunaj tega zidu. Ja. Sonja, veliko krat podarješ v zvezi s tem filmom, da ni naracija, pa predvsem kontekst krvnega maščevanja tisto bistveno pri filmu. Marveč, kaj? Ja, to zgodbo krvnega maščevanja smo ohranili na bolj, zato ker je film iz tega projekt sam iz tega štartal in smo jo na koncu uporabljali zgolj kot nek okvir, znotraj katerega smo probali naslikati to stanje ujetosti oziroma te različne oblike ujetosti v treh različnih delih. To je naslikano zelo vizualno, z malo besedami, tudi z minimalistično igro, o kateri bomo kasneje še malce rekli. Zanima me, kako sta pisala ali opisovala, zarisovala, si predstavljala ta scenarij in podobe in tako naprej. Malo orišite, tudi morda vajeno scenaristično delo zbrda. Oba ogromno govoriva, en tipka. Na koncu eden snema, ne? Ja. Najbrž pri tem igrava vlogo to, da smo oba zelo vizualna človeka. Mitja fotografija, tudi kot grafična oblikovalka in smo tudi ta film pisala dejansko že v scenariju skozi podobe. Ko človek te podobe gleda, se mu zastavlja vprašanje, koliko je tu improvizacij kot direktor fotografije. Ali loviš tisto, kar na lokaciji najdeš, ali ustvariš lokacijo, prizor in skladu z podobo, ki si jo prej v celoti namislil, 100%? Ja, načina stvari je bilo zelo naštudirano, že prej. Ampak, seveda, ko si na lokaciji, se pojavi oblaček,
pojavi slabo vreme, da si cel kupenih neušečnosti in takrat je treba mičko ne zemprovizirati, da malo prilagoditi vse skupaj. No, to je snimanje. Potem kmalo, malo pride montaža v neki drugi fazi, no, pa vendarle je bila tu pomemben faktor in tudi po povezavi z glasbo. Ne? Naš montažer Miloš Karusek se skriva kje? Ne vem, kaj nam govoriti. Ja, Sonja bo pomagala, jaz pa vprašal. Torej, preživamo tudi glasbi, no, nekatere stvari so bile naprej že snimane tako, da so narekovali ritem montaže in tako naprej in že neko naprej pripravljena glasba je pri tem pomagala, recimo. Ja, neke glasbe smo imeli že pripravljene vnaprej, oziroma neke referenčne skladbe. To se je pa Miloš v montaži sam prispel te predloge. Ampak Miloš zelo rad reče, ok, delamo, montiramo, redu, ampak film bo že povedal, da hoče to biti takrat, ko bo dejansko to, kar je. Da se popolnimo s tem, to bilo še reče in to je spet povedal. Zelo da elektronsko glasbo, kot imaš tam. Elektronsko glasbo. Ja. Ampak na določenih delih, na drugih, ki pa tečejo zelo počasi, je bilo pa med vama neko tako ustvarjalno trenje, ne? So mi hotela še bolj počasi. Jaz sem v počasnju in počasnju, ne? Do smrti. Super, na tej ravni kakšno vprašanje iz občinstva? Potem tu, ko smo se glasbe dotaknili, poprobimo v besedi Janeza Dovča, ki si prišel, ja, ok, hvala Miloš. Kot običajno si prišel v filmu na koncu, ne? Takrat, kako že gre tista, ker ni več nobenega časa, pa ga je denarja že zmanjkal, moš pa ti musko narediti. Ja, pa še treba omeniti, da imaš pa predloge, ki so neki svetski hiti ali pa tvoj sproducirani, pa ti moraš narediti vse tako dobro. V bistvu, da ne razočaraš zahtevne Miloša in še bolj zahtevne Sonje. Ampak to so tiste predloge, na osnovi katerih sta tudi montirala in tako naprej, ne? Ja, in kako si se tega lotil? Ja, v bistvu sem v tisti znameniti kleti na Tobačni, kjer je center slovenskega filmskega sveta, ne hecam se, ampak veliko se pa tam zgodi. Film prvič pogledal in bil kar v malem šoku. Potem se je skoraj zgodil, da tega ne bi delal, ker nisem imel časa, pa zelo mlade je bilo, zelo se je mudil. Pa se pa zaradi enega, ne vem, kakšnega razloga se je skupaj malo zamaknil. In sem se pač vrnil v igro, kar se temu reče, sem zelo vesel, da ste me počakali. In ja, bolje bo pa itak treba kar zavihati rokave in ta, v bistvu te roki so itak zelo dobra inspiracija, moraš pač nekaj narediti. In smo imeli en tak, se mi zdi, kar tekoč ustvarjalni proces, brez kakih velikih sprememb. Tisto, kar sem prvo naredil, v bistvu so same ene 20% vam pometali, pa je bilo to potem to. Pa tudi umestili morda včasih malo drugače, kot si ti predvidel, ne? To se dogaja, mislim, da je na parih, ne? Ja. Je na parih mestih to tako, ja. Tukaj tudi Siguran Juli prispeval svoje škarice. Tam, potem, ko sem videl v bistvu že skoraj končno verzijo v Viba studiju, je po mojem so se vsi spraševali, kako bom pa zdaj to odreagiral, ne? Ampak se mi zdi, da je lih ta, zelo veliko sem se naučil tukaj, no? Ta v bistvu sodelovanje slike in glasbe je ena v bistvu taka zelo zanimiva reč, ki me je zelo, mislim, je zelo zanimiva, moraš pa paziti, ne, ker slika je kot en nov solist v bendu, ne, je zelo pomemben, tako da ne smemo drugi preveč skakati v zelje pa tako naprej. Super, hvala Janez, čestitke še enkrat. Vitja, se vrneš še na kratko na prizorišče, kam si nam pobegnal. Ja. Prosim, seveda. Imamo lih 300 na tamne, če se ga sploh vidi.
ker ni Revaš niti vedel, da moramo odr dol prijeti. Se bi ful zahvalil tudi sodelujočim glasbenikom. Tristan je tole, kar ste slišali v prvi skladbi, čist na koncu, ki je bil že čist izmozgan Revaš, sem rekel, no, zdaj se pa sam še eno malo zafrkavila. In je to v bistvu potem tisto, kar je premagalo vse tiste dve uri prej, ko smo snemali. Tako pa tako variant, tako da bravo Tristan, si bil zelo kreativen. Pa še Marina, ki tam v klopi sedi, je sestro Emilio, sta zelo fajn punci, tudi sodelovala v pač tem filmu. Potem smo mogli žal te stvari pač opustiti, ampak sem bil pa zelo inspiriran, ko smo delali pod hvala Marina, pa Goran Krmac, pa isto ktor, ki sta tudi če prispela svoje. Evo to. Hvala vam se. Ko ste pisala scenarij, ste imela katerega od igralcev že v mislih, da ali ne? Da. Katarino sem imela v mislih vsaj pri zadnji verziji scenarija. To pa sigurno. Vsaj pri zadnji. Se pravi, prav zelo na začetku ne, ampak ko je prišlo vprašanje, kdo pa zdaj to bo, pa ja. Ja. Kako? Kako ste jo našla? Kako ste se za njo odločila? Preko Google. Iskala sem na poetičnem... Oh, shit! Potrebuješ slovensko igra, ko greš na Google. Ja, če se končeš izogniti igravkam, ki jih gledam v vseh filmih, moraš iskati nekaj druge. Da se smo našli Katarino. Sem si pa zelo želela, da bi bila ravno Katarina v tej vlogi, zato ker se mi zdi, da ima tako močno fizično prezenco, da bi lahko res in se tudi izkazala, da je ustvarila ta lik, mogoče res bolj kot bi ga marsikatera druga igralka. Katarina, prideš bliže? Prosim. Vidim se, če ga googljam. Mogoče ste pa gledali moje gole fotke na Google. A so? Ja, no, povedaj še najprej, kako je prišlo še do izbire drugih dveh tej pomembni trojke, torej Jerneja in Lukasa, potem pa gremo k tem, kako ste se vi s to svojo nalogo spopadli. Fante ste dobili prek audicije, ne? Ja, Jerneja je na audicijo povabila Sandra, ki ga opakla na filmu Čefuri Raus. Na srečo se je odložil audicija in že v drugem krogu postavil tak visok standard, ko je odigral sceno s Katarino, da se mu noben to več ni približal. Enako pa tudi Lukas, 50 fantov je bilo prijavljeno za vsak hodolog. In ko ste ga prvič videli Jerneja in Lukasa, ste videli to in to, kaj? Ne, ko je prvič pokazal, kaj zna. Ok. Je bilo morda tudi tebi jasno, Katarina, na teh poskusnih snemanjih, da boste to kar ona dva, ali? Ja, jaz sem bila z Nejcem na poskusnih snemanjih, pa je bilo zelo hitro jasno, pa bil je ta prvi, tako da pol se on je ustavi s našem malo nekaj probavan. Pri Lukasu pa nisem bila zraven, tako da ne vem. Ok. Povej, kako si se spopadla s to vlogo, tudi najbrž kar težavno nalogo? Tole zdaj le teži, ne? Tole zdaj le teži. Ja, mislim, da je največji dosežek te vloge ali pa tega filma, da zgleda, kakor da samo hodimo po eni prazni hiši in da malo gledamo, kaj nas straši skozi ta okna. Ampak najtežje je bilo dosežiti to neko minimalistično igro, v kateri si mogel biti prisoten in napet, in biti v neke stiske, vendar te prisotnosti, mislim, te napetosti ne kazati. Mislim, da je bilo to za nas vse tri nekako najtežje. Sonja, imaš nekakšen komentar? Seveda so to tiste težnje, ki si jih hotela izražati, ne? In kako so ti igralci pri tem sledili? Kako rečeš, ne, nič ne bi, ali kako to dosežeš? Čajno. Ogromno moraš delati, da to dosežeš. Kar dosti smo vadili, da smo prišli do tega minimalizma. Do te mere, da recimo pisala si eno anekdoto, da te je po enem dnevu igranja telo bolelo, muskel, fiber, od česa, gibanja ne, mar več? Ne, to je bila neka scena, ki seveda šla potem ven, ne. V kateri jaz Lukasa prinesem domov in mu zabrzim, da nikoli več ne sme tega narediti, je ven iz obzidja. In je bila v bistvu taka neka prva, taka velika ekspresivna scena,
In sem imela pač muskel fibro, vse te napetosti, na kar so prijatelji iz desne in z leve to fino odrezali. Ampak mislim, da je prav, da so to odrezali. Ok, zakaj misliš, da je prav, da so to odrezali? Zaradi tega, ker ne gre za to, da ti vse vidiš, kar bi mogel videti. Ampak da si lahko predstavljaš, kaj bi tam mogel biti. In mislim, da je bolj grozno, če deklica gre v zaprto sobo, v temno sobo, kjer veš, da je notri bav-bav in ti ni treba tega bav-bava videti. Ker ima vsak svojega bav-bava. In mislim, da je ta pač film, da je to film osebnega bav-bava. Super, Katarina, hvala. Predaš je imel mikrofon, prosim. Z veseljem. Jedna je tudi ne le prejemnik letošnje vesne za glavno moško vlogo na Festivalu slovenskega filma, ampak tudi tretjinski imetnik lanske vesne za stransko moško vlogo v filmu Čefurji raus, ne? Kaj se rešite? To je res? Sandra Žen te je torej priporočila in si šel na audicijo, pa si to želo dejansko storiti ali te je kdo pregovarjal? Ne. Itek že, meni je najtežje v svetu filma slišati za audicijo. Kaj to slišaš, pa je pol delo že narejenega. No. Tako da sem ful hvaležen za Sandri, da me je en dan poklicala pa rekla za eno audicijo. Sicer da mi ni bilo jasno točno, kaj moram delati pa to, ampak... mislim, tako, nekje dobiš pa, ok, prva audicija je bila itek tako zgolj predstavitev, pa neke igralske, bla, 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 nekaj. Druga je bila pa že neka odigrana scena iz filma, to sem že igral s Katarino. In tam mi ni bilo niti malo jasno točno, kaj je s tem filmom narobe, pa kaj je v redu, mislim, tako. Ne, da bi kaj bilo narobe, ampak ni bilo jasno, kakšno kontekst je to postavljen, ker so take... emocionalno težke scene, da jih je dobro dati v kontekst, preden jih odigraš. Ampak sem jaz srečal nekak, da sem to po svoji zinterpretiral, kolikor sem sumil. Pa kolikor so mi pomagali. Tako da ja, pa na koncu je pa pač to, da greš na audicijo, pa priješ iz kroga v krog, pa v film. Ja, ampak potem se pa šele zares začne, ne, uživljanje v talik in tako naprej. Mislim, tebe so ne zelo pohvali kot igralca, to najprej veš, ne. Ja, to ne, kako ti to vse? Ne, to je zelo težko vprašanje. Ne vem, to malo tako hvalijo, sem zato, ker se jaz nočem hvaliti, ker tudi se mi zdi, da je neopravičeno to, zato me pol oni gor dvigujejo, ker če ne bi to vse propadalo, ampak... Nekaj je na tem, no. Tudi zato sem toliko prevesel, da sem letos pobral to vesno, da kot zelo ljudje res mislili, da jaz kakor toliko redo igram. Dobar, podobno kot Katarina in tudi drugi, nisi smel igrati preveč, ne? Kako si se ti s tem soočil? In meni je to všeč, no. Že koliko smo delali po tej liniji. Vse tudi malo, mislim, malo, veliko zasluge za tako, igralsko, mislim tako, da sem to zmogel, igralsko, sem tudi Čefurji, ker smo imeli tam tudi take treninge, ki so bili splošni in se mi zdi, da sem veliko odnesel že v tam in potem tukaj na tem filmu nadgradil. Tako da, meni je minimalistično igranje veliko bolj všeč, kot pa neko pretiravanje, pa neko napihovanje, pa razbijanje stolov, pa dretje, pa jezdih fac, pa tako. Tako da mi je veliko bolj, da to ostane noter, pa se to kaže, kolikor se kaže. Zdaj pa to, če pride v aprije, ne vem. Vse, kjer ni to pokazal, se je Sonja odrezala, no. To je ne skrbi, ampak, tako da to je pa to, no. Se je lik Aleka kaj priplazil v tvoje življenje? Je. Kdaj in kako? Ne vem, ne znam točnih situacij opisati, ampak to se mi je dogajalo že v Čefurjih, da s takimi intenzivnimi vajami počas začne spreminjati tudi samega sebe in kar naenkrat na iste situacije doma ne reagiraš več kot Jernej Kogovšek, ampak kot Alek. Kar te v eno trenutku malo presune, ampak si tako, oh, hodo, to pa kar zanimivo. Mislim, kaj se pogaja v glavi. Ker je res, vsaj pri meni se je poznal, da do neke stopnje sem tudi splošne situacije interpretiral po Alekovo, ne po Jernejevo. Tako da, tako zanimiv proces in uživam v tem.
tudi raziskovanjem tega psihološkega aparata, ki je za igranjem, tako da res to bolj uživam. Super, jer ne je posnel že, še eno vlogo, malo manjše si zdaj. Mladinski film Rdeča raketa v produkciji RTV Slovenija je zdaj v postprodukciji. Hvala lepa, Jernej. Sonja, če sklepne besede, počas dajmo te niti na kup potegniti. Film je na festivalih zelo dobrodošel. Veliko se jih še obeta, pa se jim da ne smem povedati, dokler festivali programov ne objavijo, ampak za enega lahko poveš. Ne? Zdaj, naslednji teden gremo v Kajro. Štiri je za dva tedna. Odlično. Močna zasedba. Super. Pa še nekaj si podarila v klepetu malo prej. Všeč ti je bilo, ko so nekateri film primerjali s grško tragedijo. Pa mogoče to Viktorija pojasnilo. Zaupajte, je zanimivo. Ja. Zdaj se moram za eno minuto vrniti v svojo diplomo, kjer sem se ukvarjala s tem, na kak način so je grški gledalci gledal grško tragedijo, spravi antično tragedijo, ker takrat še diskurzi, znanost, umetnost, religija niso bili ločeni in je gledal to igro pred samo kot del svojega življenja, brez te neke distance, iz katere bi si interpretiral to, kar gleda. In kar me je zanimalo, me je zanimalo, na kak način bi se danes dalo preseči to distanco in gledati na enak način, kljub temu, da so pač, da danes ta distanca obstaja. Niče je to možnost videl v glasbi, mene je pač zelo zanimalo, če tudi v filmu obstaja taki način, da se to preseže. Kot režiserka si morala te stvari malo načrtno izvajati. Kakšna sredstva si uporabila, da to dosežeš? To so pa kakvi skrivni recepti. Ok, pretežko vprašanje. Kakšno vprašanje iz občinstva? Razen tistega, da je že konec. Prvič. Drugič. Tretjič. Ja, prosim. A lahko fest na glas, da ne rabim mikrofona, nosi to krok? Jaz sem bila v delu te ekipe včasih kot hišna psihologinja in bi rada za vse povabila, da so bila en korak naprej iz esence, ker sem ful ponosna. Okej, gremo. Če je močna sorena pripomba, potem mislim, da lahko gremo na Kostan in Bure. Hvala vsem.